glavni namen projekta SpaceDent, ki spada pod okrilje ESA Academy Experiments Evropske vesoljske agencije, je pripraviti zobozdravstvo na dolgotrajne misije na Luno in Mars. V ta namen smo pripravili preliminarno raziskavo, namen katere je ugotoviti, ali je uporaba zobozdravstvenih inštrumentov v mikrogravitaciji varna v primerjavi z uporabo na Zemlji. Z vsakega obdobja paraboličnega leta, se pravi iz obdobja mikrogravitacije, stabilnega leta in pa iz obdobja, ko je letalo mirno na tleh, smo pridobili 24 vzorcev zobnega vrtanja in 12 vzorcev prepariranja, v bistvu izdelovanja zobnih zalivk. Te vzorce bomo sedaj analizirali in rezultate objavili. Po objavi rezultatov si želimo, da bomo zagotovili izhodišče za nadaljno optimizacijo zobozdravstvenih procesov v vesolju.